Zdaj pa kar vabim v bistvu drugo gostjo in sicer je z nami magisterca Eladeja Godina-Košir, iniciatorka in integratorka platforme Circular Change, soustanoviteljica družbe Giacomelli Media, soavtorica Kaži pota za prehod v krožno gospodarstvo Slovenije, predsedujoča Evropski platformi za krožno gospodarstvo v Bruslju, sovoditeljica raziskovalne skupine za krožno gospodarstvo Bertalanffy Center for Study of System Science na Dunaju in gostujoča predavateljica na Doshisha University v Kyotu. Pa ne samo to, Eladeja kar izvoli, je tudi strateška povezovalka med različnimi deležniki inovacijskega in investicijskega okolja. V vodstvenih in izvršnih vlogah ima več kot 20 let mednarodnih izkušenj na področju marketinga, upravljanja blagovnih znamk, komuniciranja ter medijev. Sicer pa je po naravi povezovalka, po duši kreativka, v praksi podjetnica in svetovalka. Dobrodošla, Eladeja. In predajam besedo, da slišimo. Lepa hvala za to izčrpno predstavitev in tudi mene veseli, da smo danes v takem prostoru soustvarjanja, kjer se lahko začuti, kaj pomeni biti skupnost, kaj pomeni imeti vlogo v skupnosti in kaj pomeni neko fizično srečanje za to, da lahko stvari peljemo naprej drugače, kot bi, če se ta stik ne bi zgodil. Tako da jaz sem danes rekla, ker sem stalno na nekih konferencah, kar naprej so neki PowerPointi, prezentacije in se mi zdi izjemen privilegij, da danes tega ni. Tako da tudi jaz nimam prezentacije in se bom navezala na to, kar sem slišala zdaj, ker se mi zdi sodelovanje, soustvarjanje pomembno tudi z vidika, da sploh drugega slišimo. Na številnih dogodkih opažamo, da imamo tovrstne panelne razprave, pri katerih imamo panelne monologe. Se pravi, vsak od gostov nekaj pove, potem se moderator po najboljši možni, to naša moderatorka vedela, potrudi, da bi nekako našel rdečo nit, ampak potem gremo še vedno zelo sami za svojo mislijo z dogodka. Ravno to, kar taki prostori in taki dogodki omogočijo, da slišimo drugega in da odidemo z mislijo in z razumevanjem tega drugega, ne samo svojo zgodbo. Zato bi jaz to izkoristila, da bi kar danes gnetli naprej to temo in še enkrat vmes sem razmišljala tudi že na teh konferencah silnih, da bi bilo zanimivo pravilo, da preden začneš govoriti, poveš, kaj si slišal od prejšnjega v enem stavku. Zaradi tega, da sploh možgani nastavimo na to, da smo pozorni na drugega, ne samo obrnjeni vase. Zato bom jaz začela s tem, kaj sem slišala. Zelo všeč mi je bilo, da se je začelo zgodbo Čila. Namreč tudi jaz bi morala biti prihodnji teden v Čilu, ker bi naj tam potekala konferenca COP25 in zaradi vseh nemirov je ta dogodek prestavljen v Madrid, tako da potujemo zdaj v Madrid, ne v Čile. In tudi meni je bilo zelo zanimivo, že najprej, ko sem začela v Čilu, namreč naj bi delali Kaži pot za prehod v krožno gospodarstvo za njihovo ekipo in ko sem malo začela spoznavati to deželo, samo desk research, nimam še primarne izkušnje, se mi je zazdelo ravno to, kakšna zanimiva država, ne krožna, ampak linearna, dolga, z zelo raznoliko naravo, z različno kulturo, bogata za Latinsko Ameriko in potem se zgodi to, kar je Jose lepo povedal. V najbogatejši ali pa najbolje stoječi državi tega dela sveta ljudje rečejo, dovolj nam je, ne želimo takšnega načina. In to resonira in upam, da v Madridu, da bomo tudi s tem sporočilom iz Čila te naše dialoge, upam ne samo monologe, vodili v smeri tega, kakšno družbo sploh želimo skupaj soustvarjati. Kakšen je ta nekako globalno voditeljstvo, ki je potrebno za to, da ta planet, ne da planet preživi. Jaz sem v tem krožnem gospodarstvu, v udejanjanju ciljev trajnostnega razvoja, ampak ne gre za planet, gre za nas kot civilizacijo, za nas kot ljudi. In za skupino soustvarjalcev v Kyotu, kar je bilo omenjeno na Doshisha University, delamo na knjigi, prva je bila že izdana, Kyoto Manifesto for Global Economics, ki išče ali pa raziskuje zelo transdisciplinarno, ne samo interdisciplinarno, kaj je tisto, kar bi nas kot družbo naredilo opolnomočeno, da bi znali bivati v nekem sožitju in v okviru virov, ki jih je za vse dovolj, samo distribuirani so napačni. Tako da tukaj bi se vrnila zdaj k temu, kar je tudi tema današnjega, soustvarjanje, sodelo, prostori sodela.
Zagotovo so pomembni prostori, zagotovo je pomembno, da iz teh hierarhičnih struktur se stopimo in sodelujemo. Sodelovanje je zelo težko, kadar greš iz svojega balončka. Zelo lahko je biti v sistemu, kjer se ve tale direktor, njegove pristojnosti, odgovornosti. Jaz sem, zadolžen za to področje, moje pristojnosti in odgovornosti in tako naprej. Ne? In se držimo teh hierarhičnih struktur in smo nekako v svoji coni udobja. Drugo pa je, ko se začne radikalno sodelovanje. In ravno v tem preobražanju iz teh linearnih modelov, kjer smo delali na tem, vzamemo, izkoristimo, porabimo in zavržemo v krožnje, kjer se do vseh virov našemo drugače, se pravi, kako jih uporabimo, da njihovo vrednost zadržimo čim dlje, tukaj se pa začne zgodba spreminjati. Zdaj, če v ekonomskem jeziku govorim, se te ustaljene verige vrednosti začnejo spreminjati v neustaljene sisteme partnerjev. In rada vzamem primer Aquafila, je tudi tukaj tovarna v Celju. Zakaj? Zato, ker je njihova zgodba tako nazorna. Ne? Ko so stopili na pot, da so začeli iskati načine, kako delati najlon, ne več iz nafte, ampak iz nekih sekundarnih virov, to so ribiške mreže in obrabljeni tepihi, so prišli do tega, kje bojo te ribiške mreže. Ne? Prej si nafto kupil od dobavitelja in se je vedelo, kakšni so pogoji sodelovanja, kakšna je cena na borzi gor dol in to je bilo več ali manj to. Ko pa so začeli zbirati ribiške mreže, naprimer na Filipinih, so se srečali z skupino ribičev. Kdo bo te mreže iskal v morju? Ne nekdo iz pisarne v Ljubljani ali New Yorku, ampak lokalni ribič. In zdaj se je bilo treba pogovarjati z lokalnimi ribiči, to skupnost usposobiti, da so te mreže začeli zbirati, kako se do njih obnašati, na kar so ugotovili, da ko iščejo te mreže, so v te mreže zataknjene živali, želve, druge, se pravi tiste reve boge, ki so se v to morju ujele. In naslednji partner je bil angleški živalski vrt. In strokovnjaki živalskega vrta, ki so usposabljali zdaj te ribiče lokalne, kako reševati živali iz mrež. Zdaj pa pogledajte poslovni model, kakšen je bil prej, pa partnerji, ki so bili prej, naftna družba in kaj se ti zgodi, ko greš na to pot preobražanja poslovnega modela, prideš do čisto nekih drugih partnerjev in drugačnih sodelovanj. Se pravi, da takrat je treba imeti to empatijo, takrat je treba imeti razumevanje za to, s kom sodeluješ, kako ga učiš, kako ga nagrajuješ, kako ga vključuješ. In zato je tako težek ta prehod. To sem samo kot ilustracijo dala, ne? Ko rečemo, krožno gospodarstvo kot nek model, ki naj seže zdaj v vsako panogo, v vsako industrijo. Veste, da je to tako vse prepleteno, ne? Da ne moramo reči, naj se energetski sektor zdaj obrne v nizkoogljičnega in zelenega, ali pa naj mobilnost postane zelen. Prav vsa področja so med seboj povezane. Ne? In s temi cilji trajnostnega razvoja vidimo tudi tukaj, kako naslavljamo dejansko ne samo 12. ki je odgovorna proizvodnja in potrošnja, ampak vse. Ne? In to, kako zaščitimo vodo, kako vključujemo ranljive skupnosti, kako skrbimo za zaščito voda, vse je del ene zgodbe. Tako da zdaj, če spet tukaj paralelo potegnem od tega radikalnega sodelovanja, kot mu rečemo, do teh prostorov, zakaj se vračam k temu? Zato, ker, kot je Jose lepo rekel, mi, ko smo v prostorih, smo v skupnosti. In kar se je nam zgodilo, in to spet za to ekipo v Kyotu, ki sem jo omenila prej, se pogovarjamo ali pa raziskujemo predvsem ta vidik, kaj se je nam kot posameznikom zgodilo, da smo dejansko izgubili ta občutek za skupnost, da smo se to, predvsem v tem zahodnem razvitem svetu, individualizirali, to hrepenenje pa ostaja, ker vsak si želi pripadati, vsak se želi identificirati in, kar je pa pomembno še, vsak se želi realizirati, to, kar je bilo vprašanje zakaj nekaj počnemo, zakaj, in tudi, ko sem dala kot istočnico nekako tega mojega naslova, kaj pomeni poklic, biti poklican. In mi iščemo to, zakaj smo poklicani. Zdaj, moja osebna ta pot te poklicanosti je, da se rečem, kot kroglica v labirintu, ne? To, ko ste slišali, ker je Andreja prej razložila, polno nekih vlog sem imela, ampak vedno, ko se sprašujem, zakaj vse to, ves čas me žene radovednost, neizmerna radovednost in ves čas me žene to, da bi nekako dobro prispevala. In potem se v različnih kontekstih, kje lahko to delaš, različne izkušnje nabiraš, z različnimi ljudmi ustvarjaš to, kar je moj največji kapital, socialni kapital. In tukaj pridemo zdaj do tega, v teh prostorih sodelovanja se gradi socialni kapital.
Se gradi tisto, kar je najmočnejše vezivo za razvoj ene družbe. Finančni kapital smo absolutno precenili, rabimo ga in še vedno je to tista valuta, s katero nekako poslujemo, tako da nič proti njemu, ampak ne more biti na piedestalu. Naravni kapital, vse to, kar imamo, vse te vere, to se nam zdi za samoumevno, pa zdaj vidimo, da ni. Se pravi, to je treba ovrednotiti. Ta socialni je pa tisti, ki je dejansko edini, ki je vezivo vsega skupaj. Tako da do prostorov nazaj in do tega, kako danes delovati, sodelovati, se samo uresničevati za to, da družbo lahko spet osmislimo, so taki prostori zelo pomembni zaradi tega, da se lahko taka srečanja različnih ljudi z različnih področij, z različnimi predznanji, aspiracijami, kompetencami zgodijo. In če primerjamo zdaj nek hierarhično urejen sistem, ki je bil, tudi zdaj vemo, da tudi velike korporacije so začele zelo spreminjati prostore, če je bilo to včasih, da si imel te bokse in silose in pisarnice, je zdaj velik poudarek na tem, da so skupni prostori, da se vključuje tudi start-upi in tako naprej, ravno zaradi tega mešanja znanj, vedenj in nekako podpiranja potencialov. Ampak jaz pa še bolj verjamem v to, da tudi ni pomembno, kaj imamo mi na poslovni vizitki, ampak nazaj k temu, kaj je naše poslanstvo, kaj je naša kompetenca, kaj je naša neka aspiracija, s katero bi radi povezovali. In zdaj z vidika teh prostorov, bom jim rekla, kar nekako, če globalno pogledam to mrežo, ker sem prej rekla socialnega kapitala, je še en velik izziv. Jaz tudi kot predsedujoča tej Evropski platformi za krožno gospodarstvo v Bruslju, ki je namenjena temu, da poveže akterje sprememb v različnih državah, se pravi manjše, večje organizacije, glas civilne družbe, smo imeli to temo, kako naprej, kako se organizirati. In zelo z lahkoto zapadeš v to, da spet začneš delati sistem, ki je hierarhičen, ki ima spet eno centralo, ki ima spet en prostor, ki ima spet eno pisarno, ki ima spet neko strukturo in smo rekli ne. Bodimo mreža vseh mrež, zato ker gre za to, da opolnomočiš lokalne enote. In da lokalnim enotam daš znanja in jih podpreš, jih povežeš z drugimi, zato da se ta pretok lahko znanja, kompetenc, dobrih praks, pa tudi negativnih izkušenj lahko dogaja in da potem ta globalna mreža, to je predvsem recimo Impact Hub, tudi ima to logiko, tudi Dunajski je zelo močen, mislim, kot središče. In to je prav to, v kar jaz zelo verjamem, da je za prihodnost naše družbe ključno. Da ne skačemo nazaj v grajenje spet hierarhičnih struktur in sistemov, ampak da se usposobimo, opolnomočimo za to, da bomo lahko delovali na ravni podpore drugemu in krepili te lokalne iniciative. In takšni prostori, kot je ta tukaj, ali pa kot imamo v Ljubljani Poligon, žal ni danes Luka z nami, in številni drugi so tiste, tako kot je rekel Steve Jobs, connecting right dots. Tudi Bane bo potem povedal, kaj je naredil v Mokrinu, naprimer. In take točke spravno utripajo. In če nekdo z vesolja pogleda ta planet, je teh točk ogromno. Samo te točke niso povezane toliko, da bi imele dovolj moči. In namesto, to spet bom zaključila z mojim pogledom, zelo subjektivnim, namesto nekega jadikovanja ali pa zgražanja nad sistemom, ki je nad strukturami, ki jih imamo, se mi zdi pozitivno, subverzivno delovanje, opolnomočenje teh točk, ki utripajo v duhu povezovanja, tisto, s čimer lahko od spodaj navzgor ustvarimo neko spremembo. In v to trdno verjamem, lahko da je to utopično, lahko da je preentuziastično, ampak to je nekako tisto gorivo, zaradi katerega se vklapljam v vse, v kar se vklapljam in zaradi česar tudi platforma, ki sem jo ustanovila, Circular Change, nosi nekakšen slogan, your best entry point for your circular journey. Se pravi, samo vstopna točka za tvoje potovanje. In to se mi zdi, če vsak od nas neka vstopna točka, da poveže, da zveže, da sestavi tiste, ki lahko skupaj naredijo več in bolje kot vsak sam, potem je za to našo civilizacijo in za vse nas še upanje. Tako da, tako nekako zaokrožujem in sem naprej za debato.